Ko smo imeli recimo enega, ki je prišel iz Italije, je pač z roko v tujem žepu ga je kriminalistka pa za drugo roko prijela in je bilo konc, ne, žeparjenja in so ga poslali nazaj v Jugoslavijo, deportacija otroka, ker na meji pa policija nima z njim kaj početi, ga izročijo socialni službi. Socialna služba tam tudi nima dol v Sežani kaj početi s tem in Mavastjo pokliče Koho v Ljubljano in mu tega otroka pripelje, ne. Sem rekel, v redu, boš kaval, pa pusti ga tukaj, pa živi bomo mi naprej, ne. Identiteta je neznana, otrok pol pove, jaz ga najprej vprašam, če hoče domov, pa če reče, da ide kući, pa v redu, boš pa šel domov, samo če si mi prav povedal, drugače te ne bom mogel poslati, ker tam ne bo nobenega, ker če si me nalagal, boš šel drugam, kot ti misliš, ne. In so počasi dojeli, da mu res nič nočem, da ga ne bom prodal, da ne bo treba zame krasti, ne. To je bilo včasih nekaterim malo čudno, kako da zdaj ni treba nič delati, ne. To pomeni krasti, ne. Vse je bilo na mizi, toplo je bilo, žoga je bila, igrišče je bilo, ping-pong, televizija, pa ni treba nič krasti, to je malo čudno vse skupaj, ampak so potem sprejeli to, da je otroštvo lahko tudi takšno, ne. In ta Mal je bil z Skopja, z Makedonije, ne. In jaz sem poklical socialno službo, sem rekel, vaš je rekla, ja, bomo videli, ne bomo preverili, sem rekel, kako boš preverila, je ta cigan vaš, ja, on pozna to vaše cigansko naselje, Šutko, ne, Šoto Urizare uradno, to je neki blizu letališča pri Skopju. No, ampak mi smo tega, ta Mal ga je ponovno rekla, ja, naš je, bomo prišli ponga, sem rekel, le, kako je to drago, ti boš enega dala, da ga bo prišel iskat, dnevnice, potni nalog, vlak, 2 dni se bo vozil sem, pa 2 dni nazaj, pa še na vsaki postaji mu lahko tam malo izstopi, če se mu kaj svetlo, ne. Rekel, jaz ti ga pošljem z avionom, je najceneje, imamo dobre stike z letališčem, z agencijo, z firmo aviacija, bomo mi to poslali, te bo prišel 2-krat ceneje. Je rekla, si ti zmešan prav, da se bo cigan z avionom vozil, če kdo to zve, bom jaz zgubila službo, pa še direktor, ne. Sem rekel, sej bom ti poslal dopis, pa bom napisal, da ti ga vračamo v našem spremstvu, pa živijo, ne. Pa ne s kakšnim prevoznim sredstvom. No in pol je pristala in jaz sem dal tega mulca na avion, na Brniku, ona ga v Skopju prevzela in stvar rešena. Po telefoni drug dan, ja, smo primili, došel je, nasmejanje do uši, ne. Sem rekel, v redu sem, da ga imaš tam, pa gotovo, zdaj pa ahtite nanka, ne. In pol mi lepo mirno živimo dalje, sprejemamo druge, pošiljamo okoli po svetu, ne. In čez 3 tedne me spet pokliče Sežana, prav, imam nov paket za tebe, ne. Sem rekel, ja, kup pa je, rekla, ja, in šopek jih je, kar 5 jih imam, ne. Prav, jih bom prepeljala, sem rekel, ne. In prepele in je bil tudi tam med njimi. In je res bil do ušes, je bil nasmejan. In prvo, kar me je vprašal, rekel, čika ili če opet s avionom za Skopje. In je zato prišel nazaj, da se bo še enkrat z avionom pelil. In to je naredil vse v 3 tednih.